vaja, oziroma en preizkus, ki nam lahko za mladiča že marsikaj pove o njem, je, če ga primemo tako v roko in ga obrnemo na hrbet. Okay. Recimo, kako se bo odzval. En, ki bo že tako začel na vso silo grist okrog sebe, vemo, da bo tudi, ko bo odrasel, bo zelo rad, njegova prva reakcija bo, da bo hotel se spopasti in bo hotel, šal sem takoj, potem nagnjen bolj v to smer. En, ki bo čist popolnoma, ga bo to tako vrglo, da se bo tako prestrašil, da se polula, ne vem kaj, ja, tam je tudi verjetno, ta bo druga strana, bo imel verjetno neke težave z strahom. Pes enostavno išče odnose, pač je zelo družabna žival, kar je krdelno bitje. Ampak v njegovi glavi nekdo mora biti vodja. Mogoče kakšen nasvet, kako izbrati psa, ki, ne vem, kako sploh pristopiti k temu, to si zelo dobro temu odprl. Ja, pes, ki prvi priteče k nam. Mi smo isto napako naredili, ko sem bil še osnovnošolec, smo zbrali tistega ovčarja, ki je prvi k nam prišel v leglo. Seveda, kaj to pomeni, da prvi teče v leglo? Da je ta, ki se najmanj naveže na svojo družino, v bistvu. Je pa dejstvo, da ponavadi pridejo v zavetišče psi, ki se ni glih nekdo dobro z njimi ukvarjal, tako da z tega vidika imajo velikokrat že po defaultu, že v izhodišču določene težave. Ampak je lahko na nekem tudi plus, ker bolj jasno lahko vidimo določene težave kot pri mladiču. Tudi čivava je zver. Danes v podcastu gostim Tilna Mlakarja, pasjega behaviorista, znanega tudi kot slovenskega šepetalca psom. Tilen lastnikom pomaga razumeti pasjo psihologijo, odpravljati vedenjske motnje in izboljšati odnos med psom in človekom. Pri svojem delu se opira na principe mirnega, doslednega in empatičnega vodstva, s katerim je pomagal že številnim psom. Od mladičev do tistih reaktivnih in malce bolj agresivnih primerov. Njegovo poslanstvo je pokazati, da ni hudih psov, temveč le nerazumljene potrebe, ki jih je mogoče odpraviti s pravilnimi pristopi. Tilen, pozdravljen. Živim. Dajva za začetek čisto eno kratko predstavitev tebe, kaj točno počneš, kako si prišel do tega in tako, da te ljudje malo bolj spoznajo. Jaz se ukvarjam s tem načinom dela, s pasjim behaviorizmom, približno 12 let. Začel sem, ko sem odkril Cezarja Milana in te njegove oddaje, ko sem v bistvu začel uporabljati najprej na svojem psu, pa tudi potem sem poskusil na drugih v okolici, te njegove metode, ki temeljijo na odnosu, predvsem odnos vodenja do psa. Sem videl, da se psi začenjajo zelo drugače odzivati, kot so se prej. Ne samo moj, ampak tudi drugi psi. Tako da sem videl, da na tem je nekaj. In sem se začel še bolj poglabljati v to in mi je bilo res v veselje, da bi lahko tudi na ta način komu pomagal. Sem tudi potem začel en dopisni študij, ker enostavno pri nas takega pristopa ali pa nekega študija konkretnega na ta način ni bilo. Tako sem nekako sam malo iskal, se izobraževal in potem enostavno malo skočil in poskusil in sem marsikomu lahko pomagal. In to mi je bilo vedno veselje. Ni pa to moja čisto edina zaposlitev, sem tudi sicer mladinski delavec v mladinski organizaciji, tako da to pa delam še nekako dodatno za dušo, pa me res veseli, če lahko komu s tem pomagam. Odlično. Kako bi pa rekel, da se recimo tvoje delo kot behaviorist razlikuje od klasičnih pasjih šol? Čem je ona razlika? Zdaj, ko imamo mladiče ponovadi pripeljemo pasjo šolo, bi ga mogoče mogli tudi k tebi ali v oboje? Nikoli ni preveč ukvarjanja z psom ali pa dela na tem odnosu. So pa gotovo razlike že to, da mi je pasja šola v največ primerih poteka skupinsko, ni časa, da bi se individualno posvetili posameznim težavam, posameznemu psu toliko. In hkrati je tudi v nekem drugem okolju. Marsikdaj se pes drugače obnaša v pasji šoli, kot se doma. In jaz pa delam že to individualno in delam tam, pridem na dom, tam, kjer pes živi, tam, kjer je ta odnos najbolj normalen oziroma takšen kot običajno. In potem tukaj rešujemo težave. Zdaj, večina psov in lastnikov, sploh če imajo že nekaj izkušenj za sabo, ne potrebuje moje pomoči. Pa je vseeno dobro, da grejo v pasjo šolo, s tem nič narobe. Je super, vsak kvalitetno preživet čas skupaj s psom lahko gradi ta odnos in tako.
Ampak ja, je pa tudi ta razlika mogoče, da večina, ne vem za vse, ampak večina pasjih šol, kolikor poznam, delajo bolj na nekih metodah, pa ukazih, pa to, take stvari. Ali pa potem v nadaljevalnih tečajih, pa še potem bolj intenzivno na točno določenih dejanjih, ki ne bi jih pes naredil. Medtem, ko jaz delam res bolj na tem odnosu, kako zgraditi ta voditeljski odnos do psa, kako mu nekaj povedati, da pes razume, da resno mislimo konec koncev, da to na voditeljski način povem tako. Tako da gotovo razlike so in se pa to lahko zelo lepo dopolnjuje. Dopolnjuje, super. Se pravi, kako to poteka? Jaz imam recimo psa, bi si želel ga bolj spoznati, se bolj povezati z njim. Kako v praksi poteka delo s teboj? Ti si rekel, kaj prideš na dom ali se dobiš zunaj, mogoče v kakšnih okoljih, ki ima pes na splošno probleme. Kako izgleda samo pač delo s teboj pa s psom? Vedno pridem najprej domov, da se imamo en malo daljši pogovor, da tudi, kaj so težave, kje so mogoče vzroki za težave. Tudi jaz psa vidim, kako je mogoče, ponovadi še kaj sprovam, njegove odzive in kaj bi recimo delovalo, kaj ne. Potem pa je zelo odvisno pač od težav, ki so. Če je pes recimo reaktiven na druge pse na sprehodih, bomo šli seveda na sprehod in tako naprej. Tako da potem se čist prilagodimo temu, potrebam. Je pa tako dejstvo, da jaz lahko pokažem, povem, zdaj potem pa še vedno ogromno stvari, oziroma največ je odvisno potem od lastnika, koliko zmore, zaradi raznih okoliščin ali zaradi nekih osebnega karakterja ali zaradi nekih življenjskih okoliščin, koliko zmore to dejansko udejanjati, koliko ne, in potem koliko intenzivno uspeti delati na tem. Če se vem, da je tako mogoče malo smešno vprašanje, ampak koliko obiskov rabim jaz pri tebi, da vzgojim svojega psa? Ali pa sebe ali psa, se ne vem, oba verjetno. Ne vem, ker še niso poskusili. Ampak večina stran, v katerim hodim, imam 1-2 obiska recimo, večinoma. Mislim tako, jaz dobro je, da je potem še en follow-up obisk, v katerem vidimo, kaj štima, kaj ne štima, kaj še kaj poskusimo, kar mogoče sami niso uspeli, glede na prvi pogovor. So tudi seveda tudi stranke, ki sem imel večkrat, in je tudi mi ponovadi rečejo, da je super, ali pa se čez nekaj mesecev, da se spet dobimo, da malo obnovijo, da spet padejo noter v tisto, kar smo se še pogovarjali, pa kar bo takrat zelo živo, ker to je stvar odnosa, koliko se jaz uspem uživeti tudi neko voditeljsko vlogo, potem pa s časoma, z meseci hitro to potem malo pride v pozabo. Tako da tako obnovitveno srečanje je tudi zelo koristno. Kdaj. Sem pa sploh vesel, bi bil vesel, če bi me več ljudi klicalo že, ko izbira psa. Marsikdo bi lahko, mislim, enostavno z nekimi napačnimi predpostavkami, ko pride do nekega legla, kjer želi psa imeti, z nekimi napačnim znanjem ali pa napačnimi izhodišči, izbere potem psa, ki ni enostavno primeren za njihovo življenjsko situacijo ali njihovo znanje, konec koncev lahko. Ker se da že pri mladičih marsikaj videti, pa je škoda, da pač tega ne izkoristimo. Okay. Se pravi, to misliš, katero pasmo recimo zberem glede na moj življenjski slog, ali je tudi v bistvu lahko kako ocenim karakter? Recimo, jaz se spomnim, smo imeli kar nekaj psov že v življenju, pa smo prišli tja, je bilo eno leglo psov, ne vem, se zbereš tistega, ko najprej k tebi preteče, pa ti je najbolj istak, so si luškani. Mogoče kakšen nasvet, kako izberati psa, ki, ne vem, kako sploh pristopiti k temu, to si zelo dobro temu odprl. Jaz sem imel v mislih bolj posameznega psa, kako izbrati. Zdaj, za pasme, problem pri pasmah je, mislim, gotovo veliko vpliva na psa, pač katere pasme. Že velikost, koliko rabi energije, so določene karakteristike, katerim je neka pasma bolj nagnjena in tako naprej, ker so jih vzrejali za določene naloge in tako naprej. Gotovo. Ampak sploh, če primemo v knjigo, mislim v roke kakšno knjigo z opisnimi pasami, nas pa so pa včasih zelo zavajajoče, ker piše, ne vem, za eno pasmo, ta je pa družinski pes. In potem pričakujemo, da vsak primerek te pasme bo odličen z otroki, kar dejstvo, da ne drži. Ti imamo lahko v istem leglu, imamo lahko enega hiperaktivnega psa, pa enega zelo umirjenega in bo zaradi tega njuna vzgoja čisto drugačna. Ali pa imamo enega, ki je zelo reaktiven, pa enega, ki ni, ali pa en je podredljiv, drug je bolj dominanten.
take stvari čisto karakterne, neodvisne od pasme, ki zelo vplivajo potem na to, kako bo pas funkcioniral in kako bomo mi z njim funkcionirali. In tudi kakšni psi po karakterju so že enostavno, jih ne bi priporočal, če nekomu, ki je to njihov prvi pes, pa nima izkušenj in tako naprej. Ali pa če imajo majhne otroke, spet je ena specifična življenjska situacija, ko si ne moramo privoščiti imeti nekega reaktivnega psa, reaktivnega, pa agresivnega, ki agresivno odreagira in tako naprej. Tako da vse že z nekim, tako predvsem je dobro iti, ko gremo iskati psa oziroma zbirati psa, je dobro iti kako bi rekel, na nek način neobremenjen, ne imeti v glavi, da zdaj moram pa enega psa tukaj zbrati. Rajši pa si gremo večkrat tako, in pse opazovati, se usesti k njim dol, k mladičem recimo, in sam sedeti med njimi in jih opazovati in proba začutiti. Že to bo veliko povedal, mislim tako, če si vzamemo čas, da jih res tako začutimo, na kakšen način funkcionirajo. Primer, recimo, ki si ga omenil, pes, ki prvi preteče k nam, mi smo isto napako naredili, ko sem bil še osnovnošolc, smo zbrali tistega ovčarja, ki je prvi k nam prišel v leglo. Seveda, kaj to pomeni, da prvi preteče v leglo? Da je ta, ki se najmanj naveže na svojo družino, v bistvu. Je najbolj tak, vse posod bi bil, in je bil precej težek za vzgojo. Recimo en tak, dosti bolj stabilen bo en pes, ki je kot mladiček, bi bil pri mami, ker je bolj navezan na njo in tako naprej. Potem ena taka recimo dobra vaja, oziroma en preizkus, ki nam lahko za mladiča že marsikaj pove o njem, je, če ga primemo tako v roko in ga obrnemo na hrbet. Recimo, kako se bo odzval. En, ki bo že tako začel na vso silo grist okrog sebe, vemo, da bo tudi, ko bo odrasel, bo zelo rad, njegova prva reakcija bo, da bo hotel se spopasti in bo hotel, šal sem takorkoli, potem nagnjen bolj v to smer. En, ki bo čist popolnoma, ga bo to tako vrglo, da se bo tako prestrašil, da se polula, ne vem kaj, tam je tudi verjetno, ta bo druga strana, bo imel verjetno neke težave z strahom. Medtem, ko če ostane relativno miren in tako, da ga to da se prepusti, se podredi situaciji in se, kaj pa zdaj, je pa to že nek drug pokazatelj, da je pa malo bolj stabilen pas na nek način, z tega vidika. Recimo, to je en tak preprost preizkus, ki nam že nekaj pove. Ne bom rekel, da je zdaj 100% za vse, ampak nekaj nam lahko pove. Ja, vsekakor zelo zanimivo, ker moje izkušnje, kadar smo pse posvajali, nikoli se nismo res večkrat usedeli, pa šel med leglo, pa da bi pač opazovali. Saj se malo vzameš kakšno uro, 2 časa, ampak se mi zdi, da to je res nekaj, kar čemu ne posvetimo dosti pozornosti. Ja. Zdaj pa, če greva čisto malo nazaj, se pravi, s kakšnimi težavami se najpogosteje soočajo ljudje, ki tebe kontaktirajo? So to agresivni psi, imajo kakšne druge motnje? Verjetno pridejo s težavo do tebe, sklepam, najpogosteje. Ja, do mene gotovo pridejo, oziroma me kličejo ljudje, ko imajo težavo, in ljudje, ko si že priznajo, da imajo težavo. Okay. In ljudje, ki so pripravljeni kaj narediti za to. Se pravi, marsikdo bi me potreboval, ampak če ni neke odločitve zdaj, da dejansko hočem res narediti in da imamo problem, potem jaz ne moram nič, jaz lahko prazno nekaj govorim. Ja. Tako da marsikdaj tudi pridem tako, da en član družine me kliče, drug član družine pa se mu pa zdi, da nič ne narobe. In pa seveda pač poskušam rešiti, kar se da, ampak smo zelo omejeni. Ja, itak, ja. Me pa tako, bi rekel, večina, oziroma največ lastnikov me kliče zaradi tega, ker so psi zaradi nekega strahu. Zdaj, ta strah se velikokrat potem rezultira tudi v agresivnosti, ker pač je pa vseeno zver in velikih reagira z neko agresijo do tistega, česar se bojijo. Pa so pa velike tudi recimo kar neke ločitvene tesnobe, da psi niso navajeni sami ostati, in potem kako to reševati. Te reaktivnosti je veliko do drugih psov sploh, ali pa v nekaterih primerih tudi do ljudi. Tako to so najpogostejše stvari. So pa drugače vse aspekti. Ta reaktivnost je tudi pri našem kužu to problem. Nas si ga prav nisem upal pripeljati seboj podcast, ker po mojem, da bi zelo težko snemal. Čeprav, mogoče se te pa podcenjeval, ti bi ga verjetno znal umiriti. Kako že naredi Cezar?
Ja, to je tudi zanimivo, recimo, kako se psi, ko pridem jaz v njihov dom, kako se različno odzivajo name. Večina bi rekel, da se nadpoprečno dobro, bolj v primerjavi recimo z drugimi obiski, ki mi povejo lastniki, se ob moji mirnosti in sproščenosti pač tudi oni bolj umirijo. So pa kakšni, ki pa drugače reagirajo, jih pa to tukaj šokira neko drugo energijo, ki jo prenesem, da so pač izfertik, pa sploh ne more vse priti. Recimo taki sploh, ki se bojijo, pa se toliko bojijo tujih ljudi, da se sploh ne upajo približati. Tako da kakšni tudi pač v 2 urah, ko sem tam recimo na prvem obisku, se mi pa ne upa približati. Tudi v takih primerih žal seveda težje kaj pokažem, če je pes tako nezaupljiv do tujcev, več moram potem v teoriji povedati, pa bolj inštruiram, kako že takoj v teoriji inštruiram, kako nekaj narediti s psom. Medtem ko če pes te težave nima, če je bolj zaupljiv, potem pa lahko tudi jaz dejansko kaj pokažem, kakšen pristop in metodo na povodcu ga lahko primem in ga pelem in tako ne. Da mičkam bolj lahko vidijo, o čem govorimo. Ja. Pa tako, ko se sprehajaš naokoli, pa verjetno drugače gledaš na ostale sprehajalce psov. Ne vem, jaz si predstavljam, da imaš pač drugačen pogled, kot ga imamo poprečni ljudje, ki se ne ukvarjamo toliko s tem. A bi rekel tako poprečju, da tako vsak te drug rab tvojo pomoč, oziroma se malce bolj posvetiti odnosu človek-pes, vsak te tretji, zelo pogosto. Ker jaz opazujem, se vem, taka nehvaležna, pospoštovanje ni nekaj, kar želijo, ampak čistko, je kar veliko verjetno takih situacij, ko bi... Mislim, ne hodim po svetu tako, da bi zdaj blazno ocenjeval, pa delal vsi statistiko, to ne. Se ne ukvarjamo na ta način. Gotovo, mislim tako, rekel bi, da v redko kjerem odnosu, sploh takole, ki živijo z nami, zdaj to absolutno štima tako, kot bi morali, da smo res pač v pasih očeh neki absolutni tisti vodje in absolutno spoštuje in tako. Ampak zdaj v večini primerov, če nima pes težav nekih karakternih ali pa nekaj, da ni agresiven in tako naprej, to se niti ne pokaže kot težava. Za veliko večino psov enostavno zlahka funkcionirajo, tudi če ni ta odnos popoln. So pa potem tistem, kjer pa pridejo do nekih teh res neželenih vedenj, pa agresije, ko pes postaje recimo nevaren za svojo okolico ali pa pač enostavno nadležen. Takrat pa je pa res bi bilo dobro to čim bolj striktno postaviti. Ker enostavno recimo, če si vzamemo, ne vem, pes, ki se boji drugih psov, primer, in na nje laja. Če on ima spoštovanje do mene kot voditelja, potem jaz nimam nobene pristojnosti v njegovih očeh, da bom govoril, umiri se, vse je varno, kuža ni nevaren, pač lahko se umiriš in tako naprej. Mislim, same besede ne pomaga, gre bolj, kaj sporočamo tako. Ampak jaz te pristojnosti nimam, ker vodja, kar dela v pasjem svetu, je tudi prvi zaščitnik, kar dela. Prvi tisti, ki presoja, a je nekaj nevarno ali ne. In drugi, tisti najbolj boječi, recimo, če je bilo neko krdelo psov ali pa volkov v naravi, tudi na tej ravni podobno deluje. Če je bil pes vodja. Tisti najbolj boječi bojo ta prvi se začeli dreti, če bi nekdo prišel v bližino njihova krdela. Tisti pa prvi začeli lajati, opozarjati, ker so skozi naprej, ker je skozi nekaj nevarno. Ampak pa bojo spremljali, kaj bo zdaj vodja, kako bo vodja odreagiral. Če bo on se umiril v tistem, bo mirno odreagiral tistega, bo pokazal na ta način, da se ga ni treba bati, pa se bo tudi oni lahko počasi umirili. Če bo pa seveda tudi vodja napet, bo pokazal, da tole pa ni dobrodošel, pa se pa vsi zapodili vanga. Okay. Se pravi, v bistvu tudi tak en prvi pristop, ko sem te hotel povedati naslednje vprašanje, da gledam malo v pasji psihologiji. Mogoče, recimo, jaz priznam, da gledam da tako pač na psa po moje čisto popačeno. Pač zelo sem ga počlovečil, da mu ti moram reči. Dokler nisem zavestno začel pač preberati o tem, nisem niti razmišljal o tem. Pač je bil luškan kuža, valjda ga hočeš razvajati, ampak kako pes v bistvu sploh dojema človeka? Kaj on pričakuje od človeka? Kaj pes rabi od nas? Mislim, pes dojema nas kot člana krdela. Mislim tako. Oni spravi njihovo socialna struktura, v kateri živijo, je krdelo, ki ima nekatere značilnosti. Ena izmed njih je to, da je hierarhično urejeno. Da si vsi, pač vedno si najdejo, midva so si približno na isti ravni, njega pa bolj spoštujem in se mu bom podredil, če bo zabentiva. In v večini primerov to
sploh v nekih zdravih, pa socializiranih psih, ne, to ne poteka, da bi se morali spopazati zaradi tega. Ne. Ampak enostavno nekdo, tisti, ki ima več tudi voditeljske drže, voditeljske energije, s katero se je skutil, ne, kot če govorimo o psih samih, ne, tisti bo enostavno samodejno prej prevzel vodenje, ker ga bo zaradi svojega odnosa ga bojo bolj spoštovali. Ne. In podobno pri človeku, ne, s tem, da mi imamo to prednost, da čeprav se tako kot pri psih, se večina nas ni rodilo voditeljev, ne, večina nas je raje sledilcev, ampak mi si lahko preučimo. Mi imamo sposobnost samorefleksije in smo sposobni nekatere tehnike in stvari delati na njih in se izboljšati v njih in nekih voditeljskih veščinah. Ne. In ki nam ne pomagajo nujno recimo samo pri psu, ampak tudi na drugih področjih. Zdaj, mislim, in pes enostavno išče odnose, pač je zelo družabna žival, kar je krdelno bitje. Ampak v njegovi glavi nekdo mora biti vodja. In če te vloge mi ne prevzamemo, pol čuti, da mora ona. Ne? In pol recimo, seveda, če gre naprimer za boječega psa, je to strašno breme. Velikokrat sem kar nekaj takih psov spoznal, ki enostavno je bil čist pod stresom, ker je čutil, da on mora presojati, kaj je nevarno, kaj ne, in tako je vse nevarno. Ne. In pol je bil čist zmeden, zakaj njegovi sledilci ne napadejo tistega in še oni so čisto vznemirjeni, ne, in še oni niso čist ven napadejo ob takih stvarih. Medtem ko, če mi prevzamemo, počasih niti pri takih psih, recimo, če res so taki, ki si želijo biti sledilci, ne, pa morajo to vlogo prevzemati. Sploh ni potrebno dosta. Ne. Včasih samo par meja postaviti, pa jim pade kamen na taco. Ni mi treba. Zanimivo. Ja, recimo sem imel tak primer, ki ga veliko povem, ki je bil tako prozoren. Ne. Je bil en kuža, ki je bil strašno občutljiv na nekatere zvoke v bloku, ki jih mi nič slišali nismo. Lahko neki sred noči ga je neka panika zagralo, ker bog ve kaj v stenah, neki elektrika, voda, karkoli. Ne. Recimo videli smo, da na hladilniku začne malo ropotati, je že čisto panično. In je pač reagiral tako, da je začel lajati, da je začel buditi lastnike, jih prav vleči iz posle, ne? Da je mogel nekaj narediti. Ne? In je bilo treba samo to, da smo rekli, okay, pač, ker ni imel pa nobenih meja, nič se ne zahtevalo od njega. In s tem smo začeli. Ne? Ja, ne sme, ne vem, pač zavajo, ne sme sam na kavo, če treba, ne sme tega. Mislim, tako, malo meje postavljati, mora narediti nekaj za hrano in tako naprej. Ne? In smo čez en teden klicali, ne vemo, kaj se je zgodilo, ampak ne bodi nas več. Zdaj pa bolj miren, lahko spi noč. Zato, ker je lahko spustil to. Ker se je zmogel potem ob teh ljudeh, ki je začel malo bolj spoštovati, se je zmogel umiriti. So dobili v njegovih očeh to pristojnost, da lahko, če so oni mirni, pa je verjetno tudi mirno. Pa njemu se je to res videlo, ker je šlo zelo na hitro, zelo drastična sprememba. V največ primerih gre to bolj počasi vseeno, ampak na splošno se psi zelo hitro odzivajo, zelo reagirajo na naše vedenje in zelo hitro se lahko to spremeni. Je pa seveda dlje časa, ko neki vedenjski vzorci trajajo, dlje časa je potem treba, da jih pa tudi spremenimo vseeno. Ne. Kako pa postanem jaz alfa? Mislim, verjetno to, da mu rečem ne bo dovolj, ker itak me ne razume. Se pravi, kaj je moja mimika, moja energija. Ko si rekel, da se lahko tega naučimo. Kakšen je prvi korak pri tem, da se naučim tega? Ene par stvari, na kateri je dobro biti pozorni. Ena gotovo doslednost. Če jaz stalno nekaj kao zahtevam od psa, pa on tega ne naredi, pa ni nič, pa nimam nobenega, sploh ne vem, kako bi zdaj to dosegel, potem mu samo pač podam izkušnje, da moje besede ni treba spoštovati. Kar se tiče samih besed, ja, sama beseda, psi se v bistvu sporazumevajo z glasom, takrat, ko so vznemirjeni. Za njih je to čuden koncept. Mi jih moramo naučiti, neka beseda pomeni to in to je treba narediti in tako naprej. Ampak to je prvi korak, da sploh psa naučimo, kaj nek ukaz pomeni. Drugo je pa potem, da resno mislimo. Če jaz mu govorim, sedi, dej, pa ga niti ga še prosim ga ne, kaj šele, da bi kaj zahteval od njega,
pač on tudi dojame, da se ni treba. Ne? On pa bo vedno preizkušal me, tako kot otroci, tako kot mi koncev. Raje bo delal tisto, kar mu ne paše, kar mu paše, ne? Kot tisto, kar mu ne. In je pa potrebno, da mu tudi na fizičen način pokažemo, da nekaj resno mislimo. In jaz ponavadi govorim o fizičnih popravkih, ampak te fizični popravki so naprimer lahko, če jaz sedim, pa ne vem, pes skače name, ker nekaj hoče od mene, pa mu rečem ne, pa me ne upošteva, je fizični popravek to, da vstanem recimo. Nekaj sem naredil. Lej, moja beseda, ni samo pač neki glas bla bla bla, ampak sem pripravljen to tudi narediti, nekaj pač se postaviti za tema. Okay. In je to velikrat edini popravek, ki je sploh potreben. Ne? Če že to ne bi pomagalo, stopim en korak proti psu, recimo. Tudi to je močen popravek, ker so psi tudi teritorialna bitja, ne samo tako moj tam neki ozemlje, ampak tudi ta osebni prostor, to je zelo velik, lahko z odzemanjem prostora ali pa s prepuščanjem prostora lahko je zelo močno sporočilo za psa. Okay. Če se recimo pes udira v moj osebni prostor, tudi to je en vidik, da jaz pustim, da pes ne povabljam, kar udira v moj osebni prostor, ali pa se mu celo še umikam, to je zelo jasno sporočilo, ne zahtevam spoštovanja, ne zmorem, bom naredil, umikam se ti, bom naredil, kar boš ti rekel. In tako recimo, to je tudi en tak vidik. In ja, pa si je dobro, potem pa en vidik pomemben je pa tudi, kako rečemo. Čist sam način izgovora nekega ukaza, ali je to pač recimo najbolj tako, da je to v teoriji opisano, recimo je fajn, da je nek ukaz vedno odločen, ampak miren, asertiven, ali pa kot da bi bilo samoumevno, da bo pa to naredil. Okay. Brez nekih frustracij, brez neke jeze, brez nekega prosjačenja psa, da bo nekaj naredil. Tudi ni dobro, da nekaj zavijamo z glasom, da čim bolj v bistvu odsekano, mirno, odločno, gremo, dajmo, sedi, pač tako naprej. To pa je stvar, ki se lahko ob psu, svojem psu dobro naučimo, ker pes se ne zjutraj zbudi, pa si mi razmišlja, danes o 5 bom pa lastnika nekaj se frkalo. Ne bo zbudil, ne? Pač, ja, pes se odziva na nas, in je tak, če ni pač nekih drugih distrakcij, seveda. Ampak večinoma se odziva na nas v nekih takih situacijah in nam je lahko tako dobro zrcalo, a sem jaz nekaj voditeljsko dobro povedal ali ne. In lahko dobra v bistvu pomočnik pri pridobivanju voditeljskih veščin, če sem na to pozoren, pa če tudi dejansko aktivno poskušam delati na tem. Zdaj, če gre to samo mimo mene, pač ko mimo grede, potem ne. Ampak je pa velikokrat tudi enostavno, nismo pozorni na to in gre nekako mimo nas. Ja. Kadar se jaz lotim kuhanja teh domačih jedi, kot so jota, bograč, golaž ali karkoli na žlico, zelo rad posežem po mešanici začimb za slovenske jedi. Tle noter je res popolna mešanica, popolno razmerje šetraja, luštreka, peteršilja, pehtrana, timijana in majarona, kaj da bi odprl špajzo pri stari mami za diši, ko tole odpreš. Dodaj ščepec domačnosti z mešanico začimb za slovenske jedi. Tudi če si čisto na drugem koncu sveta ali pa ne veš točno, kaj za vraga da to ričeti, da bo res dobro dišal. Ko govorimo o krdelu, vsi poznamo vodja krdela. A so v krdelu še kakšne druge tako vloge, ki bi bile prepoznavne? Obstajajo, ima krdelo strukturo, ima ne vem, kakšnega čuvaja, ima kakšne intelektualce, ne vem, kako se ne izrazim. A so še kakšne druge vloge v krdelu, ko jih psi prevzamejo, ki so definirane? Ali je vse tako fluidno, pa se v bistvu vsi orientirajo po vodji? Krdelo ni nek tim v podjetju, ki ima zelo blazno razdeljene vloge, po mojem mnenju. Pač enostavno gre bolj za neko socialno strukturo, kje se nekdo najde, da ve, kje so njegove meje, do koga nekako lahko mu on pove, kaj ne dela in kje mora on slediti in tako ne. In nudi na nek način ta občutek varnosti vsem članom krdela, in tistim, ki so čisto sledilci po karakterju in ki se vsega prestrašijo, ki so stalno naprežje. Taki psi bojo po naravi bolj prevzemali vlogo čuvaja, ne zaradi tega, ker bi jih prav nekaj tega postavil, ampak ker enostavno so skozi oprezajo okrog sebe, ki je nevarnega prihaja. Ampak zdaj v našem svetu to pač ni tako pomembno. Bolje je nekako, se mi zdi še eno tak mit, ali pa mit, ko včasih se srečujem z njim,
ki prevladuje, da si pes sam izbere svojega vodjo in zaradi tega recimo nekoga v družini bolj vzamejo za šefa in pa se včasih sprašujejo, kaj pa pol zdaj mi ostali, ki si jih pes ni izbral za šefa, kaj ne. Pač dejstvo je, da pes z vsakim posebej svoj odnos gradi. Če nekoga bolj spoštuje, če ga je vzel bolj za vodjo, pomeni, da je on enostavno zmogel to že, pač enostavno bolj zahtevati to spoštovanje od njega in ga pa doživlja kot tistega bolj vodje, tak odnos gradil z njim in ima z tega vidika manj problemov na tem področju. Ne? In je fajn, da vsi člani kar dela, vsaj odrasli, od otrok to težko pričakovati, vedno ne, sploh od malih ne mogoče, ne? Ampak vsaj odrasli pa enostavno moramo prevzemati, vsi moramo zgraditi to vlogo vodje v pasjih očeh. Zdaj, kje je potem, kako on doživlja, da je potem ata pa mama, ki sta zdaj, to niti ni tako pomembno. Ne? So potem recimo določeni, ne vem, recimo sploh psi, ki so mogoče bolj občutljivi, senzitivni, boječi, ne? Je pa pogosto jim je pa bližje, nekako lažje se navežejo in se močno navežejo, včasih preveč navežejo na eno osebo. Največkrat po mojih izkušnjah je to ženska oseba, ženskega spola, kjer čutijo še to bolj nekako varnost, se mi zdi, in pa se zelo lahko navežejo taki psi na to osebo in pa jih posod sledijo in je katastrofa, če za trenutek ta oseba gre v doma in tako naprej lahko. Ne? Ti se pa spet malo drugače, ne gre toliko za spoštovanje, bolj za nek občutek varnosti, pa ima tako strašno potrebo po se oklepati tistega. Ne? Ker še nekaj se treba zavedati, ne, za pač naš način življenja, v katerega psa pripeljemo, ne, ni naraven za psa. Ne? Ni pač psi tako pač v naravi, če bi bili sami psi, ne gre ata pa imamo službo, ne gremo pa na sprehod, smo vsi vznemirjeni in tako naprej, ne? Se ne toliko igrajo, se ne tako, ne. Naši psi mi bolj tako vzgajamo kot ene otroke, tudi kot pasje otroke, več se igramo z njimi, bolj so otroči, ne? Ker ne rabijo delati za hrano zares tako, ne izkusijo nikoli zares lakote ali pa tako, ne, ni nekaj tako, in so tudi na nek način bolj otročijo se vnašajo kot psi, kot pa recimo eni, ki so bolj sami se prepuščeni ali pa v nekem kradilu tam v naravi sami živijo. Ne. In to, da pa mi stalno gremo, pa mislim, ogromno nekega vznemirjanja prinaša v pasje življenje. In zaradi tega res se dobro omogočiti psu čim manj dodatnega vznemirja, kar se da. Ne. Ker je itak naš način življenja ga bo vznemirjal bolj, kot bi bilo dobro zanj. In zato nekaj vsakršne dodatne, ali pa ne vem, kot je gremo na sprehod in se vsi vznemirjeni, gremo na sprehod, ali pa še ko pridemo domov, pa še dodatno spodbujamo njegovo itak vznemirjenje. Pač tega se dobro izogibati, ker enostavno ni dobro za psa, da ima čisto dovolj vznemirjenja že sam na sebe. Sploh, če je bolj nagnjen k temu, da se zelo hitro vznemiri, zelo težko umiri. Pa veliko krat tudi iz tega pa izhajajo kakšne vedenjske težave in tako naprej. Neželene vedenja. Pač takšne pa drugačne. Se pravi, jaz ga ne smem čist navdušen. Gremo na sprehod, ne? Čisto mirno. Gremo na sprehod. Ja, ni dobro, da delamo iz tega dogodka, zaradi tega, ker pač, kar si verjetno tudi opazil, če pes, bolj ko gre pes umirjen na sprehod, lažje bolj obvladljiv, ne? Ker umirjen pes je priden pes, pravijo, ne? Enostavno, če psa uspemo obdržati v neki umirjeni fazi, ne? Do večine teh do večine neželenih vedenj ne pride, ker nima te potrebe. Ne? On se vznemiri, ko recimo zagleda drugega psa in začne lajati. Ampak zdaj, če bo prišel do drugega psa zelo miren, se bo bo manj odreagiral, ali pa mogoče me bo uspel lažje preusmeriti nekam, ali pa lažje mu povedati, da ne bova tega zadelala, ne? Kot če bo žitek, čisto bom prišel do tja in sam rabi nekaj, kamor bi lahko lajal. Tako da z tega vidika je to malo kontraproduktivno, da psa dodatno vznemirja, recimo pred sprehodom. Čeprav nam je všeč, ker je pes tako vesel. Ampak ni pa vedno to dobro za njega, to ultra navdušeno vznemirjanje. Ok, razumem. Psi so pod stresom, jaz ga moram pomiriti. Okay. Pa mu dati neko zagotovilo. Da mi povej, kako recimo ljudje, ki razmišljajo o tem, da bi nabavili psa, da bi pripeljali dodatnega člana v svojo družino, kosmarga, kako se
dom pripravijo pa ljudje res na psa. A veš, pač zbereš, rekla sva že, zbereš pasmo, potem pač si malo v leglu, pa malo opazuješ pse, ne, še kaj drugega, ne vem, kar moraš pomisliti. Vem, da pač moraš imeti dovolj časa, okolje pravilno, kaj vse je pač tisto, kar morajo ljudje res pomisliti, da bojo pač na nek način res odgovorni lastniki psov, da ne bojo imeli, oziroma da bojo imeli čim manj presenečen polno. Tukaj ni nič posebno novega, ne bom povedal, kar si ne moramo prebrati v vsaki knjigi o psih. Pač osnovne stvari so, pač je treba zagotoviti, da imamo opremo za psa, ne? To je eno. Ja, pomembno je seveda, zdaj bolj vprašati se, pri izbiri psa se vprašati, kakšnega psa dejansko jaz želim ali pa potrebujem, ali pa bolj kot potrebujem, kakšen pes bi bil nekako šel z mano z mojim življenjskim slogom. Ne. Zdaj, če bom vzel mladiča, gotovo v prvih mesecih bo rabil čim več mojega časa. Ne. Že to, da ga navajamo na sobno čistočo, recimo, zahteva od nas, da stalno letanje do prve trave in tako naprej. Pa vse ostalo tudi ne, zahteva nek svoj čas, gotovo ne, ta začetno obdobje je vedno dosti intenzivno. Potem pa, ja, pač pri izbiri pasme, bolj kot izbira pasme, ponavadi si izbiramo pasmo tiste, ki nam je lepa. Ne. Bolj je pomembno zdaj, kako gre to zdaj, kako bo šel ta pes z nami skupaj v naš življenjski slog. Pa v naše znanje o psih, konec koncev. Pa, a sem jaz sposoben tazga psa sploh zadržati, če me potegne. Okay. Marsikdo ima tako famo, da mora imeti velikega psa, pa je pes lahko večji od njega. Vse je super, dokler je vse super. Če pa kaj gre narobe, je pa problema. Tako, hkrati pa, ja, mislim, vsako znanje, ki ga dobimo, ali pa ozaveščanje je dobro, ne? Dobro se zavedati, da ne dobivamo, sploh za tiste, ki si izberejo manjše pse, ne dobivamo plišastih živalic, ne, ki bomo zdaj razvajali in tako naprej. Enostavno, treba se zavedati, da pes je najprej pes. To pomeni, je žival, je zver. Tudi čivava je zver. Ja, okay. Ker dejstvo je, da se v pasji glavi lahko isto dogaja. V eno čivavi ali pa enem 60-kilskem, ne vem, malamutu. On bo nekaj lajal, ampak zdaj mi bomo bistveno drugače odreagirali na čivavo kot pa na malamuta. Zaradi tega tudi se mi zdi, da to je en izmed razlogov, zakaj so manjši psi velikokrat manj vzgojeni. Ker enostavno se mi posmejemo, kako je luška, ki se dere. Ne? Pa noben ga ne ustavlja, če skače do kolešna po nas, medtem ko še 60-kilski pes nate skoč, pač nekaj moraš mogo narediti. In se potem hitreje prej odreagiramo, ker je tudi prav, konec koncev je tudi karkoli en velik pes naredi, je dosti bolj nevarno. To je dejstvo. Samo vseeno je bilo pa dobro tudi pri malih psih vzeti resno kakšne te vedenjske težave že od začetka, ne čaka, da se razvijajo, da ne vem kam. Prej poiskati pomoč, če ne uspemo sami. In pač ja, prej, ko bomo začeli se lotvati te neke države, lažje bomo odpravili in hitreje. Kaj pa recimo, pač jaz sem res velik pristaš tega, da če se le da skočim do zavetišča, pa posvojim psa. Tukaj moraš biti pa še verjetno itak od primera do primera odvisno, ampak še dodatno bolj pozoren, kakšni pridejo kaj z večjimi travmami ali pa tudi ne. A zavetišče samo po sebi že povzroči travmo za psa? Verjetno nekaj pa tukaj biti pozoren. Odvisno od psa pa od zavetišča. Mislim, veliko je res od karakterja psa odvisno. Pač kaj mu predstavlja stres, pa kaj ne. Že recimo, ne vem, selitev, Za nekega skoliranega psa to ne bo težava. Za enega, ki je pa zelo senzitiven, pa vsaka stvar ga zmoti, bo pa lahko ogromen stres. In podobno je za zavetiščem. Že to, da pride tja, pa to za nekoga to ne bo predstavljalo težave, pa vse tisto vznemirjenje, vsi tisti psi, vsi tisto vonje, za nekaterega to ne bo težava, lahko še plus, za nekoga pa ne. Potem pa tudi odvisno, kakšne stike ima z ljudmi, ki so tam. Tako da tukaj ni nobenega pravila, ki bi ga lahko izpeljali iz tega. Je pa dejstvo, da ponavadi pridejo v zavetišče psi, ki se
nekdo dobro z njimi ukvarjal. Tako da z tega vidika imajo velikokrat že po defaultu, mislim, že v izhodišču določene težave. Pak je lahko na nekem tudi plus, ker bolj jasno lahko vidimo določene težave kot pri mladiču. Se je že kaj zrezultiralo, malo bolj, ne. Je pa tudi res, marsikaj se tudi zgodi, da pes v nekem prvem obdobju, sploh kakšen tak, malo bolj boječ, to se mi je večkrat zgodilo, ne, oziroma so mi stranka povedala, da se je zgodilo, pa smo pol delali na tem, da je pes bil, ko so ga vzeli v zavetišča, pa tako, pa še prvi mesec je bil drugačen, pa bolj miren, ne, pol pa, ko se začne dovolj varnega počutiti v tem okolju, pa bolj suverenega, ne, pol pa se kakšne vedenjske težave pojavijo, ki izvirajo ponavadi iz kakšnega strahu, pa to, kar si prej ni upal pokazati, njegove prve reakcije, ne, potem pa začne dajati to počas ven, ne. Tako da lahko je tudi varljivo na nek način, ne, tudi pes se tudi, hočem reči, ne, pes se različno obnaša v različnih okoljih tudi, ne. Še ena stvar, s katero se jaz pogosto srečujem, ko sprehajam svojega kužeta, jaz ga imam na povodcu, zato ker preprosto nima odpoklica in mu ne zaupam, ampak ful ljudi ima pa spuščene pse in so pa tako, saj naš pa nič ne naredi, pa kolikrat je že skakal po meni, kakšen je tvoje mnenje do tega, mora biti psi, verjetno, itak boš rekel, da mora biti na povodcu, verjetno, ne. Razen, tudi če ga popolnoma obvladaš, ga lahko spustiš? Gotovo ni fair, da spuščamo svojega psa, če to kakorkoli je neko neprijetno, tudi samo neprijetno ljudem, ki pač jih srečujemo, ne. In ja, sem slišal že precej zgodb na to foro, ja. Sej moj pes nič ne naredi, dokler ne ugrizne, ne. Ker in velikokrat se tudi, ne vem, se to zgodi recimo, da je lastnik, ki ima psa, ki ni socializiran in ve, da ni socializiran in ga ima na povodcu, ne, in pride do njega nek spuščen pes in mu njegov lastnik zagotavlja daleč, da ne bo nič naredil, ampak ne ve, mogoče je to najbolj nesocializiran pes, kar jih kdaj v srečo in je to neka nova situacija in odreagira pač agresivno lahko do njega. In ni fair, da pač tak odnosa, ne. Mi smo odgovorni za svoje pse in jih moramo imeti pač pod kontrolo, ne. Zdaj, zakon pa itak vemo, kaj še ne, ne, tako da na javnih površinah jih nimamo, imamo pasje parke, zdaj v neki naravi bolj tako je pa vsak po svoje, mislim, po svoje odgovornosti, ne. Je pa moja izkušnja recimo, da v mestih, mislim, jaz sem živel v Ljubljani nekaj časa, so psi tako nasplošno bolj socializirani in bolj vzgojeni, ker imajo tudi več stikov z drugimi psi. Ja. Ker dejansko vsak dan srečajo na sprehodu 15 drugih psov in je ta stik dosti boljši kot pa na vaseh, kjer velikokrat pač, če že psa sprehajajo, ne, in naj bi jih, ne, potem največkrat je pač bolj tam po samotni potki in sreča mogoče enega psa ali pa še to ne. Ja. In enostavno te socializacije je manj in so tudi zaradi tega psi potem, sploh ta odnos med psi sami je precej slabši kot pa v mestih. Tako da potem so pa določene prav območja, se mi zdi, ali pa določeni parki, kjer neka kultura se ustvari, ker so pač lastniki odgovorni, pa kakšni, ki pač niso, ne. Ne vem, za Tivoli sem slišal recimo, da tam pač veliko lastnikov sam pse spusti in gremo, ne. Pa tudi take, ki niso primere za to, ne. Kar veliko, čeprav sem že naletel na redarje, ki so so kazni dvignali, če se ne motim, za spuščenega psa, no. Ampak jaz se popolnoma strinjam, jaz če sem na res nekem odprtem travniku, pa da imam res preglednost, pa ga spustim, drugače se ga pa ne upam. Ne. Ker pač je problem, ne, potem, če mogoče se malo dotaknemo še teh nevarnih psov, ko pride do kakšnih ugrizov, pa to, ne, pač, kaj to dejansko pomeni? Sprav, ko pes nekoga slučajno pride do ugriza, pa če se to prijavi, je verjetno potem označen kot nevaren pes, ne. In tle sem zasledil, da mora imeti povodec, nujno, ne, kaj tak bi mogel imeti, potem je nagobčnik, potem je pa še neko izobraževanje, če se ne motim, za lastnika tega psa. Ne. Ja, mislim, da po prvi, če gre za prvi ugriz, ni še nekega izobraževanja, je pa predpisano, ja, da mora biti določene višine ograje, vedno, če je tako v ogradi zunaj, pa naj bi imel na javnih mestih vedno nagobčnih in tako. S tem, da bi rekel, tukaj je zakon malo, mislim, razumem zakaj, ne, ampak smo malo do psov malo nefer v tem smislu, da ni nobene razlike, ali pes nekoga šavsne,
ali ga napade. Pred zakonom je to isto, je napad. Ampak šaus v pasjem svetu je podobno kot nekoga klofali v našem. Je zelo nevljudno, pa se to ne dela, ampak še vedno je bolj neko za psa nek skrajen način, kako povedati, da tole mi res ne paše, kar ti delaš. Seveda, ker imamo mi dosti bolj občutljivo kožo kot psi, lahko tudi s šausom do hude poškodbe pride. Ampak če gledamo z vidika pasje, kaj se v pasji glavi dogaja, je to čist nekaj drugega kot en pes, ki se je odločil, da bo nekoga ubil in ga napade. In ga ne bo spustil in ga odtrgal in bo iskal, kako bi ga za vrat zagrabil. In je, mislim, z vidika nevarnosti za okolico je tukaj je bistvena razlika. Ampak ja, razumem, da pač je nemogoče presojati za uradnike, pač zakonom točno, za kakšen primer gre, tako da tukaj razumem, zakaj je težko razlikovati pred zakonom. Ampak ja, so pač seveda to, mislim, največkrat pride do grizov, tako do šausov seveda, največkrat pride do šausov in pride v situacijah, ko lahko do ljudi, ki jih malo poznajo. Lahko je to kakšen poštar, recimo, do poštarji ali pa nekdo, drugi uniformiranci, ki pogosto prihajajo, pa nimajo psi se pravi možnosti, da bi jih spoznali, jih vedno samo gledajo z lovskimi čutili, z očmi, z ušesi, tam neki sumljivega počne in on to varuje in to iz dneva v dan traja in potem jih že frustrira tisti človek, tisti tip. In zaradi tega lahko pač odziv res agresiven na prvo žogo. Drugo pa veliko, nekje sem prav, da celo največ šausov, grizov se pa zgodi recimo do otrok, do kakšnih sosedovih otrok, ko, ne vem, pač en napačen gib naredi otrok, ki sicer je že božjo psa, ampak se pa enkrat sklon neki nad njim ali pa roko odvigne tako, kot psu ne paše. Pač tisti psi seveda niso vsi psi na to občutljive, pa ne bojo odreagirali. Ampak tisti, ki so, pa lahko hiter šausnejo, ker pač si pa ne bojo pustili, da bo pa mulc, otrok, pač, ki ga ne spoštuje, da bo pač delal nekaj, kar oni doživljajo kot ali ogrožajoče, ali kot nespoštljivo. In to je pač, ne vem, eni so tu zelo občutljivi, recimo, jaz imamo kraško čarko doma, če bo njo en tujc začel gledati v oči več kot 5 sekund, ne bo dobro prenesla. Če se pa nad njo sklon, pa sploh ne, sta pa končala. Recimo, tako da so določeni psi pač enostavno jim neke stvari ne bojo pustila. In ja, nekatere pasme so bolj nagnjene k temu, sploh te bolj, ki so ali pastirski psi, ali te, ki so zavarovani bili pa to, so v povprečju bolj občutljivi na te stvari. Ampak ni pa zdaj to pravila, da pa so vsi takšni. Pa se ti zdi, da so katere pasme, to, ko je bila nekaj govora, pač, da bi se mogli v Angliji, ko so imeli ful napadov teh bull mastifov, pa to, ko jih hočejo označiti kot nevarne, se so bull mastifi, ne vem, meni se zdi, A se ti zdi, da to prav? Da pasmo označiš kot nevarno, ali bi mogoče rajš lastnike, pri lastnikih začeli, da bi jih izobrazili, oziroma ne vem, kako bi se tega lotili. Meni se zdi to grozno, da že kar avtomatsko stigmatiziramo pasmo, recimo. Ja, nisem ekstenzivno razmišljal še o tem. Ampak se mi zdi, ne da bi kot pasmo značili nekaj stigmatizirali, ampak dejstvo pa je, da recimo če gre za velikega psa, je že zaradi velikosti bolj nevaren, če do česarkoli pride kot en drug. Če so pa še vseeno, problem je, ker na nek način naredimo krivico psom, ki so lahko super, pa nobenemu ne bi nič naredili, pa so tiste pasme. Pa zdaj ni to psi ne bojo užaljeni zaradi tega, ker ne bojo vedeli, da se to dogaja. Je pa dejstvo, dejstvo pa je, da če imam takega psa, ki lahko več škode naredi, je potrebno, da sem drugače tudi jaz vedem in imam drugačno znanje. In z tega vidika se mi ne zdi narobe, da je večkrat tega preverjanja, pa da je za nekoga, ki je obseden, da mora imeti točno določeno pasmo, ki je dejansko lahko nevarna ali pa celo, ima neke predispozicije, recimo, zaradi katerega recimo bolj zaščitniški ali pa hitreje napade, ker je enostavno bil zrejan za neko varovanje.
da bo malo, da pač ni dobro, da čisto vsak posvoji. Ja. Tako da z tega vidika razumem tudi to in je fajn, da iščemo če to postaje v neki kulturi, v neki družbi problem, da iščemo neke rešitve, kako to malo omejiti, da bi to čim manj takih situacij prihajalo. Kako bi pa to rešili? Izpit za večje pse? Licenca? Mislim, en način bi bil, škodi ne more. Zdaj, če reši dejansko vse, mislim, noben ukrep ne reši vseh držav, vedno lahko nekdo mimo pride. Ali pride do neke situacije, ki pač je ni bilo mogoče predvideti. Glavna napaka je najbrž človeška. Še vedno bi lastnik tega psa mogel obvladati, v vsakem primeru bi ga mogel obvladati. Ja. Pa še vzgoja, seveda, pa vse. Zavedati se je pa to treba tega, da enostavno nekateri psi, recimo, ki so zelo nagnjeni k agresiji in k nekim agresivnim odzivom, enostavno že od malega lahko se to pojavi in ni da bi človek naredil neko napako. Ker enostavno niso primerni za neko normalno sobivanje z drugimi in z ljudmi in tako. Če se recimo, ne vem, sem imel tudi še tak primer, ki ga dejansko nismo mogli nekaj kvalitetno rešiti. Če se že pri 5. mesecu pri psu pojavlja recimo kar iznenada, ko se carta brez nekega posebnega razloga, ker mu nekaj mu v glavo šine, da mu ne paše in kar šavstne svojega lastnika. Pač to ni normalno. Je nekaj s psom narobe v njegovi glavi. Zdaj, kaj točno, to tudi ne poznamo še verjetno strukture možganov in vsega tega, pa mogoče bi lahko, ne vem, kaj se cira. Zdaj, kaj s takšnim psom narediti, je vprašanje. Ni neke lahke rešitve, ampak dejstvo je, da tudi ni lastnik kriv zaradi tega. Zdaj, avtomatizirati jih ne želimo, ampak hkrati pač, ker lahko sam damo v nek boks, pa smo tisti, ki mučimo psov. Ne razumem, ja. Ni lahke rešitve dejansko. Res ni, ja. Za kakšne take situacije. In čas mi je tako, včasih najlažje reči, vsega je lastnik kriv, pa nekaj ne bi odkrivdo. Sam ni vedno tako. Marsikdo se res trudi, pa res dela, pa ima res problematičnega psa, že pač kar takšen je. A greva zdaj na ene par primerov, ki se meni osebno zgodili. Pa me čisto tako zanima, zdaj ko te že imam tle, bom malo tvoje mnenje po Ferbcu. Ja. Ena situacija, ki smo imeli, skratka, naš kuža, mešanček med šicovjem pa terjerjem, je reaktiven že, odkar ga imamo precej. Bil je v šoli, ampak žal nam ga ni uspel obvladati oziroma spostaviti tega krdelnega, da smo mi pač vodja krdela. Imam občutek, da malo še hoče on biti. Ena situacija je bila, recimo, smo imeli na obisku enega mehkega otroka in otrok se je malo bolj agresivno igral z njim, jaz tega nisem takoj opazil, ko nisem bil čisto zraven in od takrat naprej, pes, pa ko sem videl, je pes več kot očitno bežal z repom med nogami pred tem otrokom, otrok ga je lovil. Od takrat naprej imam situacijo, da mi pes laja, meni je anksiozno iti mimo para z mehkim otrokom, ko se sprehajajo, zato ko moj pes reagira na mehkega otroka kot na psa. Kaj se je zgodilo? Se ga zdaj boji? Verjetno se ga boji, ne? Zdaj se vsak otrok boji. Ful je grozna situacija. Ja, otroci so tako za nekega povprečnega boječega psa so itak sumljivi. Oziroma sumljivi ali pa ne zbujamo zaupanja z tega, kar se nenavadno vedejo. Ne vedejo se tako, kot so oni navajeni. Drugače dišijo, drugače se premikajo, ponavadi se nepredvidljivo premikajo. In predstavlja z tega vidika že nekaj potencialno nevarnega, bolj kot nekih normalno obnašajočih odraslih oseb, ki jih je navajena, ki jih je pes navajen. Tako da že zelo običajno, da je enostavno, dokler se pes nima več izkušenj z otroki, da se jih navadi malo, do takrat so mu pač sumljivi. Zdaj, če je tvoj pes imel prav neko slabo izkušnjo še dodatno, ker do takrat ni imel teh težav. Zdaj, slabe izkušnje, ki povzročijo na nek način travmo, kar je očitno pri njemu povzročilo do določene mere, da zares jih lahko efektivno zdravimo s tem, da mu damo pozitivne izkušnje. Seveda, niso pa vse situacije, pa vse stvari enako lahke za omogočiti. Mi seveda lažje vzpostavimo neko
Če se pes boji smetnjaka, ga je lažje navaditi. Smetnjak bo tam stal na miru, bomo lepo mirno šli večkrat mimo njega in počasi se bo navadil. Otroci so mačkam bolj nepredvidljivi, pa ne moremo. Ja, seveda, ja. In tako naprej. Z zavedanjem, da pač enostavno vse stvari niso enako lahke ali pa težke za navaditi, ampak princip je takšen, če želimo, da se pes nečesa navadi, da se ne več boji, mu moramo omogočiti neke pozitivne izkušnje. Okay. In tukaj je bila vajna napaka, da nista predvidela tega, oziroma nista zaščitila tem psa, pa nista naredila meje tudi otroku takrat, ki mu je bolj povzročil to slabo izkušnjo. Zdaj, se pravi, to je eno, drugo pa zdaj na sprehodih samih, pa vseeno na tisto, kar pes reagira, ker zdaj ne moramo do vsakega biti, si vzeti čas, da bi vsakega psa, ki ga on nalaja in tako naprej, ali pa otroka, da bi najboljši prijatelji ratali. Pač, kar delamo potem je to, da ali ga preusmerjamo s priboljški in tako naprej, da ga, se pravi, da dobivajo veliko izkušenj, da čeprav je tista grozna oseba, grozni pes tam, mi imamo lahko nek pozitivno izkušnjo in se imamo fajn in v bistvu to ni nič hudega. Druga pot pa je s popravki, pri čemer se pravi, recimo, da je to na povodcu, pa kratki poteg in tako naprej. Pri tem je dosti uspešen, oziroma meni je dosti uporaben halti, predvsem, tudi tista ovratnica, ki mu v bistvu mu daš čez gobček in zapneš tukaj spodaj, ker tudi, ko ga potegneš, mu tudi glavo obrneš. In od psa zahtevaš na ta način s popravki, da enostavno ignorira tisto. Ker to ignoriranje potencialne nevarnosti je naslednja faza od tiste fight or flight. Prvo je tista panika, pobegnem, ali pa se spopadem s tistem, kar se bojim. Medtem, ker druga faza, ki je že bolj, se že malo podredi tej situaciji, pa je pa ignoriranje. In je včasih zelo tudi smešno, kadar sem jaz parkom na obisku, pa pes, ki mu kaj zahtevam od njega, ker pač ni navajen, da bi kdo kaj zahteval od njega in pol se dela, kot da me ni, pa stran gleda prav načrtno, kaj vidiš, na ignor mi da. In to v bistvu zahtevamo pol od psa, da take stvari, ki ga motijo, da jih ignorira, s popravki lahko. Zdaj je pa to, in zaradi česar vedno tudi jaz začnem potem delati na odnosu. Če jaz nisem vodja, če me ne pa spoštuje, jaz nimam te pristojnosti v njihovih očeh, da bom rekel, ne ti lajati na tisto. Pač zaradi tega, ker on kot vodja je ocenil, da je tisto nevarno in mora povedati, in zakaj še ti ne lajaš na tisto. Pač to se v njegovi glavi dogaja. Tako zaradi tega je vedno dobro najprej sploh začeti delati na tem odnosu spoštovanja, da potem lahko gremo, ne to vedno razreši vseh težav, gotovo ne. Te reaktivnosti, ki pa sploh na prvo žogo pade v razburjenje, ne bo kar tako šlo samo zaradi tega stran. Ampak brez tega, da bi jaz vodja, bom težko zares efektivno rešil. Pa še ta vidik je gotovo, pač, če pride že do tega, da je pa do neke 10. stopnje vznemirjanja, da sploh več ne more, da nas niti sliši več, da nas se ne more nič kontrolirati. Take situacije ne morem ga preusmeriti ali pa popraviti. V take situaciji se lahko sama bolj oddaljiva od tistega, se tam umiriva, pa potem probava še enkrat. Pa postopoma toliko, kar zmore, da vedno lovimo to ravnotežje, da ga že nekaj vznemiri, ampak smo še sposobni ga umiriti. In na ta način potem nudimo to stopnjujočo se izkušnjo, da smo vedno bližje. Vidiš, nič se hudega dogaja, ti lepo ignoriraš mi, da se malo fajn in to je to. In gremo na tak način potem reševati ali otroke, ali pse, ali motoristi, ali karkoli pač že. Vse troje deluje, pa gremo. Verjamem, sej ponovadi so stvari povezane. Je pa pač, kjer pristop izbrati, ali s priboljški, preusmerjanje, ali bolj s popravki, je pa odvisno malo kaj in na kaj pes bolj odreagira, pa tudi kaj nam bližje. Nekdo bo lažje delati z eno metodo, neko z drugo. Tako da je zaprobati malo obe, pa se vidi, kaj je bolj efektivno za nas. Od tega, kar si opisal, je premenuna stopnja, umaknemo se stran. Sem s tem ne rečemo nič, s tem pač, ga sam odstranim, nisem pa mogoče nekaj drugačne izkušnje. Ampak pač se dobro,
začne se že, ko gremo na sprehod. Če gre pes že vse vznemirjen na sprehod, je toliko več možnosti, da se bo ob prvem objektu razburjena, da se bo čist razburil. Ali pa če ga nekaj preseneti, ali pa bližina je zelo velik faktor, če kar naenkrat pridemo čist zraven na nečesa. Tako da, to so vse faktori, ki jih poskušamo v danih situacijah čim bolj korigirati ali pa jih uporabiti v svoj prid. Včasih tudi ne gre, včasih situacija takšna, če je enometrska potka, od katere se ne moramo umakniti, ne more glih dobro razpeljati situacije, če pa smo ful reagirali. In tako naprej. Tako da treba vse to, življenje je treba v oziru vzeti. Zelo, to itak, zelo tako holistično. Pa še ena situacija, ko mi je bila ful zanimiva, kar naenkrat, pa ne vem zakaj, ampak ko se pač vozimo z avtomobilom, ko je pa v avtu, je začel lajati na ljudi, ki stojijo. Ne na vse, včasih pač kakšen, smo na semaforju in stoji in čaka in on ga zagleda, verjetno ga vzame kot grožnjo in je postal toliko agresiven, da je prav nadležen. Kaj ne pa v avtu naredim? Mislim pač razen, da ga imamo v kletki, pa pač poslušam. Ker kako ga ne kontroliram, če recimo prtlažniku, pa kako ga ne pomirim, ne? Je težko. Če ga imamo v prtlažniku in nimamo dostopa do njega, težko je. To je gotovo ena situacija, ko je malo problematična. Zdaj, jaz sem imel dobro izkušnjo vedno s tem, da je pes bil pri nogah, na tleh. Smo pač se navadili, da so bili spodaj in tisto potem ni tako gledanja tako okrog, ne vidi toliko, se lažje nekako meri in je vse skupaj lažje. Če pač ga imam v prtlažniku, je pa to, ga nimam niti, mislim, sem jaz tudi bolj stran, pa stran sem obrn, če še vozim zraven, enostavno ga težko, težko nekaj popravljam. Je potrebno potem, da delamo načrtno z njim, pa je nekdo skupaj z njim tam, pa ali s priboljški, ali s popravki, kar spet bolj pomaga, da ga pol popravljamo v takih situacijah in to že v prvem trenutku, ne ko že začne lajati. Že ko sam pogleda tam enega, Zdaj pa, če pa zelo reaktiven, je pa tako pa res, ker tudi je pri avtu še ta vidik, tisti, ki so bolj na to nori, pač pri avtu je šipa, in tam res samo lovska čutila spet, oziroma samo oči, ne more normalno povohati, ne more, in pa vidi samo neke premikajoče se slike, premikajoče se, in se sam, za enega, ki ima to dosti močno izražen, tudi genetsko, ta lovski nagon in vse to, se sam to vklaplja in je težko, Z tega vidika tudi ni slabo razmisliti, da pač psu tudi malo omejimo pogled ven, če ga pač to tako moti, da ga čim bolj pač, da lahko čim bolj v miru je v avto, da ni pa toliko tega. To je res pametno, ker drugače sama vožnja je čisto super, prenaša super, ampak ta del je pa res malo motečno. Ok, zdaj imam pa še ene par vprašanj, ki so mi jih zastavili pač gledalci, oziroma na Instagramu sem vprašal. Prvo vprašanje imava, moj kuža je star 7 mesecev, po noči še vedno joka. Kako mu ne pomagam, da bo nehal jokati, oziroma da se bo počutil varnega? Zdaj bi bilo dobro vedeti malo več v situaciji, kje zdaj spi in tako naprej. Ja, žal. Glede na to opisano, verjetno ne spi zraven njih, si mislim, verjetno spi v nekem drugem prostoru, kar je dosti nenaravno za psa. Zdaj pač pač oni spijo skupaj, pač en zraven drugega, in zdaj pač psi, ki so, mislim, je pa glede na to, da ima še pri 7 mesecih težavo s tem, ni to glih, ima neko težavo karakterno, ki to povzroča, je bolj, ne vem, ali občutljiv ali boječ ali kaj takega, tako da jaz bi razmislil vseeno, mislim, verjetno to ni edina težava, ki jo imajo, zaradi te njegove karakterne posebnosti. Definitivno, kot pri vseh vedenjskih težavah, se dobro vprašati, kje je ta naš odnos. Marsikaj se reši, tudi take splošne stvari se lahko rešijo z delom na tem, da smo vodje, da nas pa spoštuje in se tudi bolj varnega počuti, recimo, tudi ko nas ni v tistem prostoru, ali pa pač, če recimo mu pustimo, da nas izsiljuje, lahko je tudi neko znamenje izsiljevanja. Ne vem, kakšna situacija točno je, lahko ga tudi nismo dosledni do njega, pa
pa zaradi tega je navajen, da s ciljem doseže svoje. Tako da tukaj težko dam zares premalo informacij, da bi dal neki definitivno odgovor, pa tudi psi tudi niso programi, ki bi točno vedeli, enke pa nule, pa bi točno vedeli, kaj sam da najdemo napako, popravimo, pa deluje tako, kot mora. Pač gre za življenje, ampak pač to gotovo bi pogledal najprej, če bi bil pri njih, za kakšno točno situacijo gre in kakšen je ta odnos med njimi, in kaj lahko najprej tukaj popravimo, pa vidimo, kaj izvira iz tega mogoče ne optimalnega odnosa vodenja in kaj izvira iz česa drugega potem. Okay. Sej, mislim, da si kar lepo povedal, ker tako več možnosti je, za ziher pa ne mora vedeti, ker je malo pred splošno vprašanje. Tle imamo eno vprašanje. Živim sama v manjšem stanovanju, razmišljam o psu. Kako ne vem, če sem res pripravljen za psa? Če se sprašujete, če ste pripravljeni za psa, to je že dober pokazatelj. To je dober, nekaj pravi se kar vzame. Ja, nekdo, ki misli, da že vse ve, je pač gala hitro, ki zadane. Tako da z neko ponižnostjo se je dobro vedno soočati z nekimi novimi življenjskimi izzivi. Mislim, več vidikov je. En vidik je gotovo to, ali imamo dovolj časa za psa. Če vam življenjski slog omogoča, da mu namenite dovolj časa, tako super. Zdaj, če živite sami, verjetno imate to možnost. Kaj pa je to dovolj časa, ko smo želeli pri tem? Ja, mislim... 2 uri sprehoda na dan? Ne vem. Odvisno spet, tukaj je veliko, tudi odvisno od pasme, koliko eni potrebujejo, tisti bolj aktivni športni psi rabijo gotovo več. Gotovo rabijo pač vsaj 3-krat na dan, če smo v stanovanju, da grejo ven. Zdaj, za večino psov recimo tudi ni problem, da gremo za 8 ur v službo. Se navadijo in je to. Zdaj, če pa je ravno tak pes, ki pa ima težavo s tem, strah je, negotovost, ločitvena tesnoba, je pa zoprno, ampak je dobro potem tudi pri izbiri psa potem biti bolj kot na pasmo pozorni na nek, da je pes v sebi nek gotov, miren, da ga ne vrže vsaka stvar, da ni preplašen, da je suveren v tem. Ga prekucnemo na hrbet. Ja, pač en način je to, ja. Čeprav to je bolj za reagiranje na situacije, ampak tudi tako, če ga vsaka stvar prestraši, potem mogoče ni najboljši, da bi ga tudi puščali dolgo časa samega. Bo rabo bolj neko zaslombo. Drugače pa si prebrati, si pogledati, čim več informacij dobiti. Potem pa gre za, mislim, če delamo na odnosu s psom, če smo nekako zavezani temu konstantnemu učenju drug od drugega, je to največ, kar lahko zahteva nekdo od novega lastnika psa. Pač pes je živo bitje, ni, kot sem rekel, ni stroj, ni robota, in gre za proces v bistvu vzajemne rasti v tem, ko mi psa vzgajamo, pa on ima v nas, pa gremo naprej. Točno to je. V bistvu se še mi veliko naučimo pri tem procesu. In ko smo ravno bila pri tem, pes ima hudo ločitveno tesnobo, ko gremo v službo. Kako se lahko tega, mislim, služba traja, to, kolikor traja, žal je to neka nujna stvar. Ja, ločitvena tesnoba je lahko zelo zoprna zadeva. Lahko, pač odvisno od primera. Ker ni edini način, kako jo lahko korigiramo, je, da dobi čim več izkušenj, oziroma ogromno izkušenj, da mi pridemo nazaj. In to je dobro začeti pri pol minute, če je treba, in stopnjevati. Zdaj, včasih, če je pes ful brihten, in zelo točno ve, in ga težko vržemo na finto, da res nismo šli od doma, oziroma da misli, da sliši, da samo čakamo za vrati, ali pa da smo šli, ne vem, do tam pa tam, ali pa da še nismo avto prižgali, potem je še toliko težje delati dejansko vaje, da pač pridemo nazaj. Ampak je pa rabi pač to, se pravi, čim več teh vaj, da ima izkušnjo, da smo šli, pa pridemo nazaj, brez da bi on paniko zagnal še, vedno gremo toliko počas naprej, da ni še te panike, da ima to izkušnjo. Druga stvar pa, kar si
pa tudi ne vedno pomaga, ampak tako, kot pripomoček, ki po mojih izkušnjah še največkrat pomaga, je pa to, da psa navadimo, da sprejme kot neko svoje poslo, kot za svoje ležišče, da sprejme nek boks, ki ni dobro, da je kletka, pa da je prevelika, ampak kar ta potovalni boks, to, da on lepo v miru noti leži, da se ga na to navadi kot na nekaj fajnega, kot nekaj, kar je pač kot neka redna posla tudi, ne. Velikim psom to ustreza, ker se čutijo bolj varno notri, ker posnema nekako kot brlok, ne, okrog njega je pač varno, je zid oziroma stropa, ne, in ima tisti pregled, jasen pregled ven, kaj se dogaja, ne. In mu nudi neko varnost, hkrati pa ga že usmerja v to, zdaj pač nima placa, da bi on tekel okrog, pa se že s tem samega sebe vznemirja, ampak ga usmerja v to, zdaj počivamo in tako naprej, ne. Tako da, če kaj od pripomočkov pomaga, pol to pomaga, ne, ampak tudi pri vseh psih tudi ne, tudi kakšni doživijo celo paniko tudi v boksu, ne, tako da ni tako, kakšni enostavno ni vedno lahko, vem, da lahko je zelo zoprna težava, ne. Je pa tudi kar težko dobiti varstvo za pse, v bistvu, ne, da se to gledam, pa ni tako enostavno, no, moram reči. Gotovo, no. Ok, še eno vprašanje, zelo življenjsko, tako malo scary, če me vprašaš. Dobila sem dojenčka, pes je ljubosumen. Kako naj poskrbim, da se bo počutil del družine? Da ga ni zdaj dojenček, nam zamenijo verjetno misli. To bo moralo biti kar nezoprno. Pas je ljubosumje je tudi ena taka stvar. A to obstaja? A so psi ljubosumni? Po mojih izkušnjah je pes ljubosumen samo takrat, ko ta odnos vodenja ni pošlihtan. Okay. Spravi, če mene spoštuje kot vodjo v pasjem svetu, kako on gleda na nas, on nima pristojnosti, da bo meni povedal ali pa komorkoli drugem, ti se pa ne boš z šefom družil, ker ima šef to pristojnost. Vodja ima vso možnost, da pove, jaz se bom pa zdaj s tabo družil, pa bom tebe carto, pa bom pa tebe carto, pa ti malo počakaj. Če gre za neko, prav tisto, eno je, spravi, treba tudi ločiti med tem, da pes samo, ne vem, če božemo otroka ali pa se z nekom drugim ukvarjamo, da samo nekaj se dogaja, pa bi se še jaz, ne, pride samo v središče pozornosti, to je drugo, ne. Če pa prav verjetno, pa če govorimo o ljubosumju, pa si mislim, da je prav, hoče kar malo odriniti otroka ali pa celo agresije in tako naprej, ne. V tem primeru pa definitivno najprej treba odnos pošlihtati. In bi v največ primerih to gre potem stran, ko pes sprejme, da enostavno on nima te pristojnosti, da bi on govoril, kdo se bo s kom družil v familiji, ne. In mislim, je malo tudi tukaj igrajo, po mojih izkušnjah, malo pasma zraven, ne, recimo, ali pa pač določene pasme, recimo pastirski psi, ne, to sem zelo videl pri naši kraški ovčarki, imajo zelo močno to naše krdelo, pa ostali. Okay. Ne, in do naših otrok, mislim, jaz sem res pač, se popolnoma mirno počutim, tudi če dojenček pleza proti njej, dobro, je ne puščam seveda, tudi to v tem primeru ne puščam kar tako, zdaj pa samo nekar, ampak vem, da sem lahko miren v njej, medtem ko do tujcev je lahko zelo šarfa, ne. In če je ta odnos zdrav, bo zelo hiter potem, mislim, nekateri imajo to zelo močno, ne, in do otrok so tudi do njihovih otrok v familiji so zelo zaščitniške, ne. Ampak spet, to je neka karakterna lastnost, ki nekateri imajo bolj izrazito, nekateri manj, odvisno od pasme, odvisno od karakterne sposobnosti, lastnosti. Ampak če gre za tako, da se vrnem k temu, če gre za neko prav ljubosumje, pomeni, da nekaj, pač res ta odnos voditeljstva ni čisto pošlihtan in bi res svetoval, da se vprašamo, kakšna je doslednost, koliko pač te vidike, ne, koliko v vsakdanjem življenju, koliko mi prepuščamo psu, da je vodja in ne mi in tako naprej, ne. In da delamo resno na tem. V vsakem primeru so pa vedno odgovorni, oziroma vedno ostalo od psa, ko pride do otroka z neko vznemirjeno, razburjeno energijo. Ne. Nismo, okrog otroka nismo, če si razburjen okrog otroka, pa greš stran. Nimaš kaj tukaj početi, ne. Pač za nek tak varnostni mehurček okrog otroka ustvarjamo, v katerega se ne vstopa z neko razburjenostjo, ne. Če nas upošteva, ne.
Pes. Pa smo spet tam. Pa smo spet tam, ja. Pa smo spet tam. Ja, to pa res je. Super, no. To so bila vprašanja. Daj mi povej za zaključek. A imaš kakšno najlepše pasmo? Najlepše. Kraški ovčar. Kraški ovčari so zelo lepi. Se strinjam. Zelo so lepi. Kakšni tele škotski ali pa šetlandski so tudi meni osebno zelo lepi. Niso pa najbolj praktični, kar se dlake tiče, pa krtačenje. Ampak tako, no, velik, mislim. Nimam tako prav, tako, res absolutno najljubše pasme nimam, no. Ampak tele so, ja, pa tudi Avstralci, koli, to so lepi, tudi zelo, pa tudi kakšni te kravžlasti, kakšni neglih pudli, kakšni tudi vodni psi. Vodni psi, so tudi so res lepi, simpatični. Ampak ja, mislim, da bolj je v spredju je pa ta odnos, ki ga zgradimo s psom, ne? Da je res pač tisto naš pes, če je ta odnos dober, potem ga mora res pač bo naš pa ne gledati, kako bo izgledal. Kakšen mit o psih, kot je tako pač na prvo žogo, ali pa se ful pogosto pojavlja, pa da bi ga rad razbil, ali pa rekel, to pa res nehite, no. Ja, malo sem je že bežno omenil, no. En je, se mi zdi, dva mita, ki se najbolj pogosto srečujem z njimi. En je to, da si pes izbere svojega vodjo, ker dejansko bolj pač z vsakim posamezno gradi odnosa na njen, mu pač to bolj uspe kakšen moment. Drug mit pa je ta o pasmah, no. Se mi zdi, da res preveč ljudi si misli, da če bo to pasmo vzelo, bo dobil tacga psa. Ne. Tukaj te knjige s pasmami veliko delajo, ne delajo glih. Delajo bolj medvedjo slugo, ker je notri pogosto predstavljeno, kot da, če pa ne vem, King Charles španjela vzamem, pa piše družinski pes in vsak bo imel rad otroke. Ne bo. In podobno tudi z drugimi lastnostmi. Veliko je stvar karakter posameznega psa in je treba tudi to upoštevati. Jaz bi imel korgijo. Ne vem, nisem si še prebral, kakšni so. So mi simpatični. Tilen, najlepša hvala za tale pogovor. Meni si dal kar veliko zamisliti. No, pa ko sem se že pripravljal na najin pogovor, si mi dal veliko zamisliti, pa se sploh še nismo pogovarjala. Daj povej ljudem, kje te lahko najdejo, kako te lahko kontaktirajo, kako te lahko prosi za pomoč. Kje te dobijo? Moja spletna stran je superpes.si. Tudi na Facebooku, Facebook stran imam Superpes, pasja psihologija in rehabilitacija. Bolj slabo sem ažuren z objavami, ker me ne znese, ampak tam me lahko najdejo, kontakte tudi na spletni strani, tako da tam bo najhitreje. Odlično. Hvala še enkrat za pogovor, pa Hvala tebi. se vidimo naslednjič. Vi pa se tudi imejte lepo in hvala. Srečno.